Ste videli jumbo plakate za predstavo Brade? Te tri brade so zdaj le tlele na anteni. Dobro jutro, fantje. Spet majerca za vas kuverto. Opiši prvo spolno izkušnjo, Gašper od perice, pižamo od pižame. Kot pri spolnem odnosu, tudi spolna izkušnja, to ne pomeni, da sta dva spola, dovolj je en, da je že spolno. Ne? Pri pižami je bilo pri 14-ih, vključevalo je njega in slovar slovenskega knjižnega jezika. Orgazm se je zgodil že pri črki B. Gašper, za razliko od podobe, ki jo ima v javnosti, je čuteč, nežen, deček bil takrat, štel je rosnih 19 let, tako da je svojo izbranko pripeljal domov, prižgal sveče, ji pokazal svojo zbirko nagačenih lobadarjev, ki je razpročno pobral izpod lubja smrek in na to sta skupaj prepevala himne 16 do 25 iz molitvenika Kristijan Moli. Gašper, zdaj spet ti na vrst. Kako naj tema konkuriram? Perica 12. 12 let, ne z 12 ženskem. Sam s sabo v delavnici, pri plakatih, avtomehaniku. Moškega spola? Moškega spola, ja. Ful je boljša blavna, ki si povedal, ko nismo šli v eter. Starkov potegni.